Saša Jelenkovič, sivo. Ob sobotah si nadenem sivo barvo, v sivi pojem, vedno sem hotel sivo ob sobotah, ne glede na to, kako nenavadno je, zato potrebujem dovoljenje. Ob sobotah ponavadi spregledam, da izhod obstaja. Sobota je temačna, rdeča ne pomaga. Čudimo se prostorom, kjer ni prostora za gor in dol, levo in desno, le za milko v žepih plašča. Dajte nam sivo, da se odpravimo strmo in natančno. Recite, sobota ima svojo zgodovino, ima steno in ključavnico v steni, v kateri ni vrat. Sobota ne pozna ovir, vstopa v sobo in pravi, sivo je in naporno, nikogar ne bo. Katarina Pantovič, diagnoza. Izvedela sem, kje so vsi ključi sveta. Vendar tja nimam več pristopa. Namesto tega sem dobila samo drobiž ponosa in določeno smrtnost. Mislim, da moraš vedeti, da k diagnozi sodi tudi način hoje. Poleg tega, prsti, ki ves čas dišijo po svežem mesu, skoraj tako kot mesarjevi, ob vikendih nemi in nemočni, kot školjke na suhem. Se kdaj sprašuješ, kakšna bi bila, če ne bi bilo te večerje pri mizi, vse jeze, ki sva ji dovolila, da se je razrasla v prsti kot prva grobna mesta, vse to je o meni zapustilo sledi. Đorđe Despić, brazgotina. Tudi ti si nekoč padel, podobno kot Homerjev iz sanj prebujeni Elpenor, zaspal in padel na počitnicah z nekakšnega zidka. Prebudil si se potolčen in z ureznino na nogi, ki se je samo tebi zdela podobna kobilici ladje z jadri, ko vabi k ukrcavanju. Dolgo je dišala po nežni, svetlo rdeči kožici s pridihom blagega alkohola. Brskal si po tisti hrasti, ne toliko zaradi srbenja, kot zato, ker te je pritegnilo tisto ločevanje posušenih delcev od kože, igra s tanko bolečino, ki znova odkrije ranico, rdečkasto in vlažno, kot da se zaceljevanje ne bi smelo končati. Kot da bi bilo treba vzdrževati bolečino, jo negovati in ji pustiti čas, da priteče in se zlije v tvoj razburkani notranji ocean, ki te že dolgo zaliva in pušča sol na trepalnicah, ki te vrtinči in ne dovoli, da bi kjerkoli mirno pristal. Na levem kolenu imaš brazgotino, obris ladje, ki se pogreza, Elpenorjev večni sen brez eufemizma. Videti je, da je končal bolje kot ti, ki sam ne živiš in jih ne sanjaš, in na koncu potovanja ni nikogar, ki bi te prepoznal po brazgotini kot Odiseja. Ostaneš nepotreben in brez imeni nihče, v svojem tavanju, v svoji ladji z jadri, ki jo rahlo usmerjaš k pesmi, prihajajoči z tistih zapenjenih čeli. Biljana Milovanović, živak. Ženske skrivnosti. Harpune nisem nikoli držala, ne vrvi, pištole, bajoneta, brzostrelke, puške, le nož, ko čistim zelenjavo. Rib nisem nikoli rezala, nikoli pripravljala, nikoli jedla. Kako bi lahko poznala skrivnosti dna? Ptic nisem nikoli ranila, nisem ubila, nisem skuhala. Kako bi lahko poznala skrivnosti neba? Ne zajca, ne lisice, ne srne, ne jelena, prašiča, ne psa. Kako bi lahko poznala skrivnosti kopnega? Ne verjamem v Amazonke s varilnimi barvami, niti v moške. O, bi bilo to sploh mogoče, ki so jih imele v ječah samo za parjenje. Ne verjamem, da so si zaradi loka in puščice odrezale desno dojko in da so obvladale skrivnosti vrhunca. Ne glej me s temi naivnimi očmi, ne moleduj, ne klanjaj se in ne sprašuj za manj. Ti si tisti, ki pozna odgovore. Pozabljaš, da sem rebro.